Saga. Ja. O Patriji. Režija... Kako ste pa tok prej začeli? Rečena bilo, da se začne o Beni? Mislim, da ste stavili zvezo v mesec za gospod Žirnjovsko. To bi kar šok za nas, ne? Vam pa napovedujem malo zajetnejšo izjavo za prihodni ponedeljek. Res? Čakam. Bomo prišli prej sem. Prite, prite. Bomo kaj povedali, zanimljiv ga. Dobro. Zdaj se rekel, da povedal sem v ponedeljek zajetne. Boš povedal. Ja, tako. Pripravljal. Že mi da z Ivanom bova še tukaj ostala. Ok, dobro, ti se bo vidiš. Ja, vse bo živo. Križanovskega. Sodnica. A ja, sišla, da se ga preverila.